Pred odhodom 12-članske košarkarske reprezentance in teniškega igralca Marina Kegla, ki se bodo na 22. olimpijske igre gluhih v bolgarsko glavno mesto Sofijo odpravili v ponedeljek 22. julija, na Olimpijskem komiteju Slovenije niso skrivali pričakovanj na dobro uvrstitev. Selektor in trener Izidor Križan je prepričan, da je slovenska košarkarska reprezentanca gluhih optimalno psihofizično pripravljena in da ima med 13 ekipami dobre možnosti za visoko uvrstitev. Fantje so pridni, natrenirani in sem prepričan v to, da imajo zelo visoko motivacijo. Normalno, da imajo visoko motivacijo, ker si želijo imeti zlato medaljo. Moj cilj osebni in po moje tudi ekipe je normalno, da pridemo v polfinale. In ko si enkrat v polfinalu, je vse odvisno od samo dnevnega razpoloženja, dnevne, bomo rekli, pripravljenosti ali utrujenosti. Zdaj pa, ker ni znanih skupin, ni znanih, kdo je nasprotnik, nič ni znanega, je težko govoriti, kjer ga bi si človek želel imeti, ampak tako, kot sem rekel, če želiš osvojiti medaljo, moraš premagati vse. Bojimo se ne nobenega, ne Američanov, ne Litvancev, dali bomo vse od sebe in borili se bomo do kraja. Naši trije igralci tamle na robu sedijo, Miha Zupan, Saša Lukić in pa, kot že rečeno, kapetan reprezentance Damjan Šebja. Na lanskem evropskem prvenstvu v Turčiji, ko smo osvojili mesto prvaka, smo imeli ful dobro ekipo. Letos februarja do zdaj, se pravi, s vsemi temi pripravami, fizično, psihično, res smo ena velika družina z enim velikim ciljem. Želimo si, dvakrat že imamo, dvakrat finale proti Ameriki smo imeli. Zdaj bi ponovno radi imeli Ameriko, da bi jo izvali, da vidimo, ker tretjič zaporedoma, to bi bilo zgodovinsko, če Ameriko dobimo. Radi pa bi jo imeli in da to jih premagamo in prinesemo medaljo. Želim pa še povedati to, medijem predvsem, da mi fantje, ko odpremo časopise, ne glede na naše uspehe, ne vidimo nič v časopisih, mogoče eno majhno psico, zato bi prosil, če se le da, malo več pozornosti. Kljub dolgoletnim prizadevanjem zveze, gluhi športniki še nimajo priznanega statusa vrhunskih športnikov. Prav tako nagrajevanje športnih uspehov gluhih ni izenačeno s paraolimpijci in neinvalidnimi športniki. In vendar pa mene strašno moti, ki nimamo statusa športnika. Vendar pa sama igra, sami rezultati, dobivanje medalj, svet nas gleda, koliko je Slovenija majhna in mi smo na to ponosni. Ja, hvala lepa za besedo. Jaz bi vse najprej lepo pozdravil športnike, vodstvo, tudi predstavnike Zveze za šport invalidov Slovenije. Mene veseli, da je tukaj zbrana zelo močna. Si prizadevamo, da bi v novem nacionalnem programu, v zakonu o športu in drugih aktih dejansko omogočili, da pridejo športniki invalidi do podobnega sistema kategorizacije, kot ga imajo zdravi športniki. Tukaj je v bistvu ključ za to, da se jim status potem omogoči tako, kot se ga želijo. Če bo določena pozornost, večja pozornost tudi strani vlade namenjena tudi tem področju, jaz verjamem, da bomo tudi v Olimpijskem komiteju Slovenije lahko uspešnejši. In kako bodo košarkarji obeležili morebitno olimpijsko zlato? Lansko leto, ko smo bili evropski prvaki, ko smo prinesli medaljo, seveda, ekipa se je odločila, res, če dobimo medaljo, me bojo napadali, me bojo čisto pobrili. Zdaj, za letošnje olimpijade, če prinesemo medaljo, ampak moja punca ne dovoli, da lasi morajo ostati, ker jih... Nikakor pa ne smemo pozabiti na naš drugi veliki up tokratnih olimpijskih iger gluhih, tenisača Marina Kegla. V ponedeljek je opravil še zadnji trening pred odhodom na svoje prve olimpijske igre gluhih.
Dvakratni slovenski gluhi športnik leta in aktualni evropski mladinski prvak med gluhimi si obeta preboj med najboljših 10. Dvaindvajsetih olimpijskih iger gluhih Deaflympics Sofia 2013 se bo udeležilo rekordno število gluhih športnikov, 14.707 iz 105 držav. Ostanite na spletni TV in med 26. julijem in 4. avgustom na vso moč navijajte za naše Olimpijce.